Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni pri spremljanju dogodkov dneva. Na celjski osrednji proslavi ob dnevu državnosti slavnostni govornik, rektor Univerze v Mariboru Zdravko Kačič. Na celjskem letnem kopališču se je začela letošnja kopalna sezona. Otroško igrišče v celjskem mestnem parku je obnovljeno. Ročni kolesari so na 10. jubilejnem srečanju prevozili več kot 60 kilometrov. V mestni občini Celje so osrednjo slovesnost ob dnevu državnosti pripravili minuli konec tedna na celjskem glavnem trgu. Letošnji slavnostni govornik je bil profesor dr. Zdravko Kačič, rektor Univerze v Mariboru. Letošnja občinska slovesnost ob dnevu državnosti v mestni občini Celje je v prisotnosti župana Matije Kovača, mestnih svetnikov, občinske uprave, častnih občanov, članov veteranskih organizacij in gostov ter številnih celjanov potekala v prijetnem večeru prvega poletnega dne v petek 21. junija na celjskem glavnem trgu. Po prihodu praporščakov slovenskih veteranskih in domoljubnih organizacij ter prapora 20. pehotnega polka slovenske vojske in policijske uprave Celje na prizorišče ter slovenski himni v izvedbi dekliškega pevskega zbora gimnazije Celje Center je spregovoril slavnostni govornik profesor dr. Zdravko Kačič, rektor Univerze v Mariboru, ki je v svojem nagovoru poudaril pomen praznika za našo samostojnost in suverenost, ter se spomnil nekaterih najvidnejših zgodovinskih mejnikov slovenstva, od Primoža Trubarja dalje, Prešernove zdravice v naši himni, plebiscitne odločitve kot volje naroda v samostojnosti Slovenije, pomena treh celjskih zvest v državnem grbu in še kaj. Kako pa nas naj praznik naše državnosti nagovarja danes? Zato je pomembno, da se zavedamo svojih korenin, da razumemo, kako je prišlo do današnjega časa, v katerem živimo, kaj so tiste vrednote, ki so nas do sem pripeljale in da nas te vrednote v bistvu motivirajo in navdušujejo za to, da razumemo, da smo samo skupaj in skupaj zmožni doseči cilje, ki jih imamo. Mislim, da je to ključno in če bomo zmogli razumeti, da je pravzaprav najpomembnejša blaginja vseh ljudi, potem verjamem, da bomo našli tudi skupni jezik, s katerim bomo svojo različnost lahko govorili skozi ista usta. V svojem govoru je profesor dr. Zdravko Kačič med drugim poudaril tudi pomen treh celjskih zvest v državnem grbu, kot simbol, ki povezuje. Zagotovo. Mislim, da je to tisti simbol, ki vključuje vse tiste elemente, ki so pomembni za to, da lahko kot narod stojimo in obstojimo. Prešernova zdravica pa je, kot je dejal, ena izmed miroljubnih himen na svetu. Ja, res je. Mislim, da bi morali kot Slovenci, kot narod, to izročilo tudi bolj širiti v evropski prostor, se tega zavedati tudi doma, in pravzaprav živeti s tem, kar so želeli, pa nažalost niso imeli možnost živeti naši predniki. O pomenu praznika Dneva državnosti, še posebej za nas Celjane, pa je takole razmišljal župan mestne občine Celje Matija Kovač. Vsekakor je državni praznik velika in lepa priložnost, da se zberemo, da se podružimo v mestnem jedru, da spremljamo čudovit program, ki so ga pripravili celjski kulturni ustvarjalci in hkrati, da ta dogodek pospremimo na pot z nekaterimi mislimi v naši domovini, v skupnosti, v kateri bivamo v položaju našega mesta znotraj naše države in zato sem danes zelo hvaležen rektorju Univerze v Mariboru za besede, ki jih je namenil Celjankam in Celjanom, še zlasti za tisti del, ki se dotika ponosa, ki ga čutimo ob celjskih zvezdah, kot tudi našem državnem simbolu in močnem identifikatorju Slovencev. In seveda programu, ki je povezal tako, bom rekel, zgodovino, kot sedanjost in prihodnost Celjanov in misel, ki nas vse skupaj združuje in sicer ljubezen tako do domovine,
domovine, do lastnega kraja, do ljudi in med ljudmi, ki v tem prostoru ustvarjamo. Vsem Celjankam in Celjanom in vsem, ki spremljajo lokalne televizijske programe, čestitam ob dnevu državnosti. Kulturno-umetniški program prireditve so v režiji Kristjana Koželja izvedli kot rečeno dekliški pevski zbor in instrumentalna skupina De Schlagerc gimnazije Celje Center pod taktirko Davida Preložnika. Samospeve Benjamina Ipavca je zapela naša znana sopranistka Celjanka Andreja Zakonšek Krt ob spremljavi soproga Primoža Krta. Odlično izbrane odlomke pričevanj Celjana Petra Podpečana, nekdanjega vojaka Jugoslovanske ljudske armade na prelomne dneve naše osamosvojitve, je prebiral Žiga Medvešek. Vsekakor zanimive in dobro umeščene v prireditev so bile projekcije izjav nekaterih znanih Celjanov o pomenu praznika, še posebej pa sta prisotna navdušila dr. Tonček Kregar, pevec popularne skupine Midva in njegova hči Zala Kregar, ki sta tokrat prvič nastopila skupaj in skupino De Schlagerc izvedla pesem Štajersko nebo. V Celju se je minuli konec tedna začela letošnja sezona na celjskem letnem kopališču. To bo junija in avgusta odprto od 9. do 19. julija pa bo obratovalni čas podaljšan do 20. ure. Odrasli bodo med tednom za dnevno vstopnico morali odšteti 6,5 €, med vikendi pa 8 €. 3, 2, 1. Takole so na znak celjskega podžupana Uroša Lesjaka skupinskim skokom v vodo na celjskem letnem kopališču odprli letošnjo kopalno sezono. Gre moje troška leta, sem bil precej prisoten, kot ostali moji vrstniki. Lahko trdim, da je Celje izmed enih mest, ki ima lepo urejeno poletno kopališče v dobrem stanju. Upam, da bo tudi dobro obiskano skozi celotno poletje. Celjski podžupan pravi, da se v zadnjih dobrih 20 letih, odkar ga ni bilo na celjskem letnem kopališču, ni veliko spremenilo. Ja, zdaj bi mogel pritrditi, da ne ravno veliko, bi se želel več sprememb, da smo bolj moderni, da lahko več ponudimo, mogoče malce več atrakcije, da so otroci in mladostniki bolj animirani. Upravljalec kopališča je družba ZPO, ki je pred začetkom nove sezone celoten kompleks letnega kopališča ustrezno pripravila na novo sezono. Veliki ziv res predstavlja strojnica bazena, ki je častitljive starosti, sem že večkrat povedala, in vsakoletni zagon pomeni zelo veliko potrpežljivosti, znanja in pa tudi, bom rekla, veščin naših torej, tehničnih mojstrov. Tako da upam, da bomo v tej zadevi tudi našli bodoče kakšne finančne vire, da to strojnico obnovimo, ker je tudi sama tehnologija že resnično zastarela. Veliko izzivo je bilo z čiščenjem bazena, nekaj seveda smo postorili tudi torej nove keramike položili, ker vsako leto glede na vremenske plive odstopa. Moram pa reči, da celjski bazen nudi obiskovalce zastonj ležalnike v tej ceni, še nekaj senčnikov smo uspeli dobiti. V teh dneh, ko bo pa bazen odprt, pa pripravljamo za obiskovalce razna presenečenja z napihljivimi igrali, z nekaj dobrotami, sladkimi, slanimi. Na voljo pa je tudi gostinska ponudba, tako da mislim, da bo za vse lepo poskrbljeno. V družbi ZPO upajo, da jim bodo v poletnih mesecih šle na roko vremenske razmere, ter da bodo kopalci upoštevali in spoštovali red, ki velja na kopališču. Predvsem si želimo, da bi bazen in vse ob njem služilo Celjankam in Celjanom, tistim najmlajšim pa tudi starejšim v teh vročih poletnih dneh, ki nam zagotovo pridejo v teh dobrih 2 mesecih, kar bo letno kopališče odprto. Mi pravzaprav velikih pričakovanj nimamo, razen to, da vsi spoštujejo red in pa neka pravila, ki veljajo na bazenu, in da gledamo drug na drugega, da smo dostojni obiskovalci na celjskem bazenu. Tudi to si pa jaz želim kot upravljavka. Za varnost kopalcev bo tudi letos skrbela izkušena ekipa reševalcev iz vode, ki opozarja na pravila, ki jih morajo upoštevati obiskovalci celjskega letnega kopališča. Zdaj, samo skakanje je, se pravi, tista
največja problematika na kopališčih, do katerih pride do raznovrstnih težav, se pravi, to je osnova. Skakanje na kopališčih je prepovedano zgolj zaradi možnosti morebitnih poškodb sebe oziroma ostalih kopalcev. Vsekakor je največ tudi tekanja po kopališčih, temu tudi zdrsi in poškodbe, neupoštevanje pravilnih spustov na toboganih, kajti na toboganih je v bistvu spust dovoljen samo v sedečem oziroma hrbtnem položaju. Tako da se pravi, poškodbe izvirajo se pravi zgolj iz nespoštovanja in pa se pravi neosveščenosti, se pravi kopalcev, da dosledno upoštevajo kopališki red na kopališču. Aleš Jašarevič je na celjskem letnem kopališču prisoten že več kot 20 leti. V tem obdobju so se navade obiskovalcev močno spremenile. Moram povedati, da so se spremenile. Mogoče pri nekaterih v glavi opažamo pa, da predvsem pri mladih je vsaka generacija je vsako leto težje. Nekateri imajo vse več pravic, s tem tudi kršenja kopališkega reda. In se pravi, mi reševalci, naša služba smo tukaj, da opozarjamo, da preprečujemo morebitne nezgode, nekateri pa te kršitelje mislijo, da smo mi tukaj zgolj za okras. Obiskovalci letnega kopališča bodo imeli na voljo tudi igrišče za odbojko na mivki, košarko, rokomet in nogomet. Upravljavci obljubljajo številne animacije za otroke in kakovostno kulinarično ponudbo. V Celjskem mestnem parku so odprli prenovljeno otroško igrišče ob ledeni dvorani. Igrišče so morali v celoti prenoviti, saj so ga lani poleti uničila neurja in poplava. Naložba je stala malo manj kot 81 tisoč evrov. Sredi julija lani je neurje, ki je divjalo po Celju, podrlo mogočno drevo v mestnem parku. To je padlo na tamkajšnje otroško igrišče in povsem uničilo osrednje veliko igralo. Slab mesec kasneje je svoje naredila še Savinja, ki je poplavila mestni park. Zdaj, skoraj leto po teh dogodkih, je igrišče znova polno otroškega smeha. Tako je potekla sanacija odstranitve tega drevesa, ki je bilo res ogromno, veličastno, ampak torej neurje mu ni prizaneslo. Potem po poplavah smo pa odstranili vsta prot, ki ga je bilo res veliko, preko 300 kubikov. Delno smo uredili podlago, zamenjali ograjo, predstavili tudi vodovodni priključek, ki je bil v spodnji podlagi in pa potem na osnovi javnega naročila izbrali izvajalca za dobavo igral. Torej in sedaj je pač igrišče v uporabi in mi si želimo, torej, da ne bo več takšnih vremenskih neprilik in da bojo otroci lahko s pridom to uporabljali. Igrišče je otvoril podžupan mestne občine Celje Samo Seničar. Zelo veseli smo, da smo ga s pomočjo pridnih rok sodelavcev iz podjetja Zelenice letos obnovili, zamenjali igrala, zamenjali pesek, tako da je igrišče spet namenjeno otroški igri. Mislim, da je eno lepših igrišč v mestu, v tem zelenem ambientu parka. Obnavljamo pa seveda tudi ostala otroška igrišča v mestu. Skrbimo tudi za javne zelene površine, zasajamo tudi s pomočjo otrok nova drevesa in tako bo tudi vnaprej. Naložba je stala skoraj 81 tisoč evrov. Največji znesek torej od tega dela pač je cena igral, ki so res precej draga. Zdaj ta gradbena dela, ki pa so pač in morajo biti, so pač, bom rekel, nekak support temu. Otroško igrišče ob ledeni dvorani in tenis igriščih v mestnem parku je eno najbolj priljubljenih, zato ne čudi, da so ga že takoj po uradni otvoritvi zasedli otroci. Jaz mislim, da so otroci zelo pogrešali to igrišče, pogrešali pa so in smo ga tudi starši, ki se lahko za nekaj trenutkov v miru usedemo tu na kavo in uživamo v zvokih otroške igre. Letos je mestna občina Celje že prenovila športno igrišče ob osnovni šoli na Hudini, v načrtu pa imajo še kar nekaj drugih naložb na tem področju po različnih mestnih četrteh in krajevnih skupnostih.
Iz Gasilske zveze Žalec so sporočili, da so bili konec minulega tedna obveščeni o požaru ostrešja gostinskega lokala v Prekopi v občini Vransko. V akciji gašenja je sodelovalo 38 gasilcev z 9 gasilskimi vozili iz prostovoljnih gasilskih društev Vransko, Prekopa Čeplje Stopnik in Ločica pri Vranskem. Ognjeni zublji so delno uničili ostrešje, kjer so nameščene fotovoltaične celice. Preostali del objekta je na srečo ostal nepoškodovan. Pri odstranjevanju posledic požara so jim na pomoč priskočili gasilci iz prostovoljnega gasilskega društva Šempeter v Savinjski dolini. Požarno stražo so organizirali člani domačega prostovoljnega gasilskega društva Prekopa Čeplje Stopnik. Zveza paraplegikov Slovenije je pripravila jubilejno 10. srečanje ročnih kolesarjev. Dobrih 60 km dolgo pot je uspešno premagalo 45 članov Zveze paraplegikov Slovenije ter več kot 30 članov spremljevalnega osebja. Dolgo smo se pogovarjali, da bi šli enkrat po tej novi trasi, no in letos nam je uspel. Naš sočlan v društvu Duško je to uspel letos organizirati. In kolesarska bo res fenomenalna, čez lepe konce, čez lepe kraje, lepo urejena, varna, tako da je res super. Predvsem zaradi druženja, zato da se malo med sabo tudi spoznamo, da se malo družimo, da malo gremo na zrak, da se malo rekreiramo, vse skupaj to. No. Do sem smo naredili dobrih 30, tako da je zdaj še pot nazaj, bo še enkrat tok. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, nastajale bodo krajevne plohe, popoldne tudi nevihte. Pihal bo veter vzhodnih smeri, na Primorskem šibka do zmirna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 18, na Primorskem okoli 20, najvišje dnevne od 22 do 28 stopinj Celzija. V sredo bo spremenljivo oblačno, nastajale bodo krajevne plohe in nevihte. Burja bo ponehala. V četrtek bo več sonca, a popoldne bo še možna kakšna ploha ali nevihta. To so bili današnji dogodki dneva. Hvala za pozornost. Prijeten preostanek večera tudi v družbi Televizije Celje. Nasvidenje.